V Štanjelu na Krasu je potekala obeležitev drugega vseevropskega dneva spomina na žrtve totalitarnih sistemov. Letos je bil dan spomina posvečen trpljenju primorskih Slovencev pod fašizmom. Zato je bil osrednji večerni gost Boris Pahor iz Trsta. Slovesnosti so se udeležili tudi štirje Kamničani. Med udeleženci smo zasledili tudi štiri Kamničane, med njimi tudi direktorico matične knjižnice Kamnik Bredo Podbrežnik, ki je Pahorja gostila pred nekaj meseci. Zelo sem vesela, da sem se udeležila tega dogodka, da sem ponovno poslušala gospoda Pahorja, velikega slovenskega misleca in zagovornika slovenske zavesti, ki je iz svoje izkušnje spregovoril o fašističnem zatiranju slovenskega naroda. Posebej me je pa pretresel film o mladi Slovenki, ki je bila hudo mučena v fašističnih zaporih in ki je pa izgubila mamo v partizanskih vrstah, kjer je bila obtožena kot provokatorka. Zdi se mi, da nič ne odtehta, nobena ideja ne odtehta človekovega življenja in z tega vidika presojam tudi današnji večer in pa sporočilo 23. avgusta. Kamničanka dr. Virena Perko, sicer rojena Krašovka, pa je takole komentirala svojo udeležbo in odnos družbe do nekdanjega fašizma. Ja, jaz moram reči, da meni je to zapisano v kri, ne, jaz to nosim s sabo, moj oče je bil enako, kot je gospa v filmu pripovedovala, zaprt, bil je potem v italijanski vojski, v bataljonu speciale, to je bilo za zločince, 17 let star fan, kasneje se pridružil primorcem in je, pripomorcem in je potem od Visa, on je rekel doma je Falcona, do Tržiča, do Trsta, pravzaprav osvobodil Primorsko, ne. Tako da moja mama je bila tudi enako stara in rekla, vsi vaščani, vsi v hiši imamo nekakšno zgodbo zade, ne, staroče umrl, v koroneju bil zaprt, potem recimo strici požgali so vas in tako dalje. Ne. Se pravi, fašizem je en tako strahotna preteklost, ki jo imamo vsi Primorci zapisano v krvi v tem kolektivnem spominu. Zato mi je vedno milo, ko se tako briše to iz našega spominjanja. Ne. Nekaj premalo se poudarja. In to, kar je danes govoril gospod Pahor, ne, je edinstven primer. Ne. Povedal je, kako pomembno je ta narodnostni čut, ki ga ne smemo zamenjevati za nacionalizem. Internacionalen. Ja, tako. Ja. Ne. Sem nagaljena ob tem, ne, ko se treba nenehno spominjati vseh te žrtve in vsega tega trpljenja. Mi smo tako blizu Italije, mi moramo gojiti na eni strani. Je že res. Internacionalizem, ne, spoštovanje, po drugi strani je pa treba vse te spomine obujati in pravzaprav tudi tisto pravo vrednost narodnega osvobodilnega boja izbrskati ven in ga ločiti od tega, kar je bilo po vojni pravzaprav ves čas smežano, ne, komunizem, ki so ga hotli pravzaprav prikriti nekako to preteklost in zbrisati spomine na tigrovce in tako naprej. Jaz sem ganjena res, to je tako lep praznik in bom rekla, da pravzaprav pogrešam mojo sošolko ministrico, kulturno ministrico Majdo Širca, da je nocoj ni bilo tukaj, ona je tudi ljubiteljica filma, ne, pa smo jo malce pogrešali. Z nami je Igor Podbrežnik, prvi predsednik oziroma predsednik Kamniškega demosa pred 20 leti. Kako ocenjuješ odnos slovenske države po 20 letih do žrtev vseh totalitarnih režimov? No, jaz mislim, da današnjem večeru je gospod Pahor, ki je bil slavnostni govornik danes, starosta slovenski, povedal zelo jasno misel. Predvsem naša država ne poskrbi za to, da bi se to vedenje v totalitarnih režimih prejšnjega stoletja, ki smo ga na nek način tudi mi, starejši, vsaj delček podoživeli, preneslo na mlade generacije. To se mi zdi bistveno sporočilo, da
da je nekoč to bilo in da je to zelo pomembno tudi za prihodnost. Mislim, da je danes bilo tudi jasno povedana razlika med nacionalizmi in nacionalno zavestjo, da je to zelo pomembno vprašanje. Predvsem se mi zdi pa najbolj pomembno to, kar je rekel gospod Pahor na koncu. Jaz sem že vse povedal, sedaj je na vas, da to, kar jaz vam govorim in je res, prenesete v realnost. In to se mi zdi tudi sporočilo današnjega večera.